Mehanizacija Miller. Podjetje s 18-letno tradicijo, ki vas svojimi izdelki celostno podpira na poti do vaših ciljev. O bogati ponudbi vrhunskih kmetijskih strojev za spravilo krme, živinorejo, poljedelstvo, gozdarstvo in sadjarstvo vam Mehanizacija Miller v svojih trgovinah in na spletu ponuja kakovostne in cenovno ugodne rezervne dele, pripomočke za delo na kmetiji ter za vse izdelke zagotovljen profesionalen servis. Ker je čas dan danes velik dejavnik uspeha, sploh pri kmetijskih opravilih sredi sezone, lahko Mehanizacijo Miller obiščete na vam najbližji lokaciji. Prisotni so na Ravnah na Koroškem, Slovenski Bistrici, Beltincih, Komendi, Ajdovščini in v Leskovcu pri Krškem, ter seveda tudi na spletu na www.kmetijskaoprema.si. Obiščite jih na sejmu Agra 2019 in si oglejte širok nabor strojev in izdelkov. We'll be right back.